Lepo zdrav, Slovenija, moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Kaj morate vedeti o tej oddaji? Namenjena je le zabavi in dobri volji. Ne se mi preveč vtikati v scenarije, taki so, ko so. Druga stvar, ki jo morate vedeti, je, da sta danes moji sovoditeljici dve kači. Ena v dobesednem in ena v prenesenem pomenu. Svetlana, si se zbližala s totem udavom, ne? Fajn počutim se pri kači. Dajmo še pogledati, če imamo še kakšne kači. Da bi lastnika poklicali še v studio, pa ostale? Ja. Prijte z nami. Lepo pozdravljeni ponovno nazaj v našem studiu. Magično se je napolnil in tokrat ne samo z ljudmi, tudi z živalmi. Nika Aleš, zdravo, pozdravljena, gre, zdravo, začnimo zdravo. Z vama, preden tale kuščar pobegne. Čeprav je mir, ne? Daj, razloži mi malo, kaj je tale zadeva. Ja, to je naša punca Magda, bradata Agaminja. Hmm. Ja. Vidva se ukvarjata v bistvu tudi z porokami, raznimi prireditvami, prijeta za temi živalicami tja, ne? Kako je to, povej mi? Pravzaprav z rojstnimi dnevi, z delavnicami, po šolami, po vrtcih. Kako otroci reagirajo na te stvore, recimo, ker naj bi se jih bali, ne? Ampak po moje smo jih že zdaj naučili, kaj smo. Pri otrocih zelo pozitivno, no? Ponovadi so tisti, so starši tisti, ki so bolj za vrati čakajo, pa gledajo, ampak se če dalje bolj potrudijo za svoje otroke. No? Kaj pa imaš ti v roki, povej mi? Jaz imam pa mladičar, dečerepega vdava. Koliko to zraste? Koliko to zraste? Bomo na eni slikci, boste videli, koliko lahko zraste, ampak tam moški do 2 metra. 2 metra, kako dolgo pa raste, kdaj pride v odraslo stanje, kdaj bo tale fant postal junak? V bistvu tako, samčki so spolno zreli, pri 2 letih samičke rabijo pa malo več, 3, 3,5, 4. Vedno rabijo samičke več, ne? Ja. Smo vedno takoj redi, pri 16-ih, če je treba, ne? One pa nas pustijo čakati. Kaj pa jejo te zadeve, zdaj, ko so tako male, verjetno ne more celega, ne? Ti si mi rekel, da tudi zdaj pitona, ali kaj si mi tam kazal, tudi prašiča hraniš, ne, z njim. Ja, pač treba prilagajati velikost plena, glede na samo kačo. Kismo, zdaj, čričkih, muhah? Ne, tele mladički jejo male miši, male podgane. Seveda, ko bojo pa zrasli, bo treba pa plen povečati, odrasli jejo, odrasle podgane. Da. Pa potem, ko zrastejo, ga kdaj prime, da bi se ti malo bolj objel te, pa te malo privil k sebi, kot vidimo? Sam z namenom, da pokaže ljubezen. Tako, tako, ne Svetlana, z namenom. Tvoja kača je vredo? Moja je zaspala. Zaspala spet, ne? Pre tebi se je tako umirila, da je to brez veze, ne? Ko je mene videla, je samo začela. Ja. Super, kaj imamo mogoče, kak video? Tole je naš dogodek, ki ga tradicionalno že več kot 10 let počnemo v Mozirskem gaju. Show pitonov, tam pripeljamo pravzaprav ta velike kače za pokazati, seveda tudi ta majhne, ampak tiste ta večje so ponavadi pri ljudeh. Pa se kdaj med sabo kaj zgrabijo, pa tak te kače pa doma, ko so, kak je to, tako mačke pa psi ali so vsak v svojem kotu? Ne, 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 to mora biti zelo nadzorovano okolje, tako da v bistvu vsaka kača ima svoj terarij. In doma in seveda na razstavi, no, tako da... Pa tudi kuščari seveda. Koliko imata živali pravzaprav, če smo že pri tem? Ja, živali je kar nekaj, no. V bistvu imamo tudi rejo rdečerepih udavov, tako da v bistvu... Torabiš kako licenco za to, ali? Ja, seveda, ne? Ja, v bistvu treba kar imeti papirje porihtane, kar se tega tiče in tako je tudi prav, tako da vsak kupec, ki kup, na primer mladička, lahko dobi potem... Moje je bil, ne skrbi. Potrdilo v izvoru. Kot vedno potiho, ne? Ja, ja, vem ga malo potiho, ne znam onega messengerja v kliki. Ja, super, in da ne bomo samo pri živalih, gremo še naprej na ljudi. Ki začneva, Svetlana, ti se odloči? Kar dajte. Pri Bojanu. Bojan Cvetičanin, živjel. Pozdravljen, Zdravo. Pevec skupine... Joker Out. Joker Out, ja. Ker sem imel zadnjič imena, on je Alo Staripol, je bil še tam. Zdaj imate take kratke, ne, in udarne imena. Ne? Kako ste prišli do Joker Outa? Je kaka zgodba za tem? Pa pravzaprav smo bili precej neizvirni, bom rekel. Tako, in... čist cool je me. Mislim, ja, tako, hitro gre v ho. Ne bi pa rekel, da je zdaj kaj posebej zapomljivo ali pa da ima nek ful. Ste bili pred Joaquinom Phoenixom, torej že za Jokerom, no, pol ste originalni, kaj se to pravi. Pa ne samo to, zdaj, kaj si nekaj bravo, Eurovizija bodo zdaj predizbori in bote vi, ti si v žiriji, tisti petika, daj mi ta postopek malo razloži, kaj si tu zraven. Ja, v bistvu je letos
se je uvedel nov segment EME, ne, EMA Fresh, in je namenjen v bistvu vsem mladim glasbenikom do 28. leta starosti, ki imajo izdane do 3 single. Ne. In pravzaprav so se lahko prijavili na EMA Fresh samo z enominutnim posnetkom, ki je absolutni demo, se pravi, niso rabili nobenega studijskega posnetka. Bodo dobili najboljši kako mesto na EMI? Koliko jih gre? Dva, ki bosta zmagala, če se zdaj ne motam, bosta dobila mesto na EMI. To je to, mlade rabimo, pikole, ne? Če so že neke nove pesmi, naj bodo neki novi umetniki, ne? Koliko vas je? 5 vas je v žiriji, vi boste zbirali? V žiriji nas je 5, ja. Aha, dobro, v redu, daj, zaupamo vam, da bomo do te vsaj 2 pesmi zaposlušati, ne? Ja. Vsaj ponavadi jih je več, ja. Je super. Imamo tudi kakšen video od Bojana, da vidimo, kako on izgleda v akciji, kako se dogaja, ko Joker out raztrga svojo oder. Že z naslovom videa ste me dobili, tako da ja. To je, gre za vašo pesem ali kakšna priredba. Ja, to je albumska pesem, ja. Kaj pa video spot zgleda nekaj taki, prav se mi zdi ono poštena ja, zadeva. Za video, ja, za video spot smo se odločili, da bomo šli kar all in, ne? Tako da smo v bistvu se povezali s tem producentom Markom Pircem, ki je na koncu zadevo tudi posnel. Dobro zgleda, dobro. Ja, hvala. Ja, kaj se to pravi, če že greš, te gremo all in, ne? Kaj se to pravi? Robert Čehič! Tudi ti greš ponavadi, ko greš all in, ne? Ti si taki stari borec v resničnostnih šovih, ne? Povej mi, ki si vse bil, Srbija, Slovenija, vse to nekaj te še čaka, ne? Nekaj se še dogovarjam. Si rekel tako, ono ne veja še točno, kaj bo ja, ki pri nas, v tujini? V tujini, v tujini. V tujini, nekaj zdaj berem, zdaj se imajo spet neke nemške talente, spet neki Mariborčan tam zmagal ali kaj, neko opero zapel. Damjano Roj, kaj je on naš, njihov? Hrvaškem super talent. Je on zapel, ne? Mariborča, slovenski... ne, mislim, da, ne? Slovenija ima talent. Zakaj tja hodimo? Pikola, ker ko sem ga poslušal, je dobro pel, zakaj ni na naših talentih? Se je bil on. Hm? Slovenija ima talent, je bil on. Pa ni dalje prišel, v finalu je bil. Moramo iti na Hrvaško, da nam dajo neki aplaus, ne? Pa ti, kak si se ti odrezal v šovih? Pa je... So ti bili všeč, so te pol troli napadli opasno, ali se je dalo živeti? Ne, da, dalj se je. Da mi povej, se splača v Sloveniji, id v resničnost, ni šel, se splača teh 15 minut slave, dobiš kakšne kontakte kasneje ali pozabijo? Slovenija je bolj mala in se ne splača tako id. Da preveč bolj... šov, že ne, počasi ja. Nekak si jih ne zapomnimo, ne, zdaj tudi meni ko gost je prijel, v katerem baru si bil, v onem, tretjem, četrtem, ali kmetiji, ali kaj, ja super, ne. Imamo tisto sliko, ko si, ti si šel tudi do Ele, ne, kaj je bilo ta zgodba, mi pred povej? Pred 4 leti sem šel v Ameriko in sem šel prav v Ellen DeGeneres show, prav pogledati vse, je pa zelo težko karte dobiti. Ja, valjda, tam se malo bolj tepejo kot tu, ja. Mi smo jim vsaj igrce vzeli, tako da nekaj se spodobi. Kaj si prinesel to lectovo srce, lectovo ne? Lectovo srce, prav iz Slovenije sem mi je naredil, prav iz Radovljca sem jim prav naredil. Tega že dolgo nisem videl, razum, kdaj se to tala, ta lectovo srce, ker vem, da je eno obdobje leta, ko non-stop so, potem pa jih spet ne vidim, celo leto je to tako vem, celo jajčni to. Liker, samo za... Tako, ne? Da skos. Skos? Da je, ja. Vem, da moja babica jih je imela vedno nekje. Čino pa decembra, da se tako prodajajo. Je, ne, bolj ja. Tu decembra, ja, pa so za pojest, ker jaz jih nikoli nisem dobil za okras, ne, pa tudi, zakaj bi to jedel, če je tako lepo, ne. Ja, super, spoznali smo malo naše goste, tako da mislim, da fajn, da če bi naredili en mali break taki, pa gremo dalje potem z igrcami. Poznamo vsi to igrco drugače. Če ste naredili to, kaj Svetlana kdajkoli v življenju, napišete sem. Če... Ne, ne morem ti kak je težko z eno kačo, ne? A si zanomaš, ne? Ja. S kačo v roki ni tako. Nikaj nič ne pomaga. Ja, jaz sem šut samo... Hvala. A pa si mogel potehniti, smo v sredini, ne? A kako boš pisala s kačo? Eh, veš, gobica. Mamo, hvala. S kačo, ko jo pišeš in govoriš. Veš kaj, mi ženski delamo lahko več stvari na enkrat. Točno. Zdaj mi gobico, kaj čakaj? Hvala. A ti rabiš samo gobico, kdo rabi flumaster? Svetlana. Ne, ne rabim. Isto ga ne rabiš. Bom pa jaz. No, dejmo s prvom vprašanjem. Gremo, prvo vprašanje. Nikoli nisem obdržala denarja, kateri sem najdla. A jo, ja se spomnim enkrat na morju. Družina nemška, mi smo še bili mulci, 14-15. Taka denarnica mu je padla, če ni bila 4 kile imela. In prednost jaz lahko globoko vdihne en prijatelj, ne, tudi ja, gospod, gospod, kaj delaš, Nemec je, dovolj denara, ma pustimo. Ampak smo jim vrnili na koncu, pa, ko je zgravo tistih, kaj pa vi, Robert, ti, povej mi, bi obdržal denar? Sem. In si ga obdržal, si ga vrnil? Obdržal.
Koliko ga je bilo? A veš, da se ne spomnim. Tako. Pa je bil taki pošteni kup ali govorimo o enem bankovcu? Bankovcu. A ja, dobro. To sem v morju najdel. Ja, to... v morju? Ja. Ampak smo ga dali sušit, ne? Ja. Jaz sem ga v dežu, našel onega vijoličnega, nekega za 20 dinarov je bil. Tak sem ga sušil na radijatoru, čeprav sem bolj samo polpira dobo za njega. Potapljal sem se in se najdel večjih bankovcov. Že malo si kdaj potapljal, pa nisem nikoli dnara našel vsaka čast. Ja, tam potapljaš. Bojan, ti? Jaz tudi nisem, ampak to be fair, jaz nisem niti našel nikoli nobeno. Nisi niti našel? Ne. Nimam te sreče. Ki najde folk? Vsak dan berem, da nekdo našel. Ko sem bila mala, sem skozi najdla. Si, ne? Ja. Jaz sem tudi, ko smo hodili, včasih smo bolj dnar zgubljali, dan se bolj pazi na njega, ne? Nika? So kartice. Si? Ja, kaj si naredila z njim? Kaka zgodba je bila? Če je kdo ga, se je že zgodil, da sem videla, da je v sebi pal na tla, sem seveda pobrala in ji vrnila. Dobro, to je. Ja. Oči ne moramo gledati pa vzeti. Ja, ja tako da... Tu moraš vzeti kot happy day, ne? Se pravi, vesolje ti sporoča neki. Jaz to tako hočem reči, en je bil pač bedak, pa zgubo, ne? Pa najhujše, ko je osebna zrave, ne? Te pa je moralno, ne? Te pa ne moreš, koga ne, vidiš, okay, ne? Ne, takrat moraš, ti tak, takrat da, varniš. Tu imam neko, da, tak, če menim, da je neka življenje spreminjajoča vsota, dobro, mej to, ne? Da, če si pa 200 evrov zgubo, to pa jaz vzel veš za sebe, ker se očitno nisi dovolj pazil na njih. No, tukaj velik nisem še najdla, ja, ponovadi, bujkaš v kovanček. Samo jaz si želim, če bi 200 evrov našel, bih obdržal. No, tak. Ti, Aleš? Sem. Si našel, je lahko kakav vsota? Ja, te vsote je težko pozabiti. To se je naredil na Motofestu enkrat, eno jutro, ko smo se zbudili. In ko sem šel na WC, sem pač videl tako na tleh v travi bankovec za Ivano Kobilco. A, pet ljudi. 10 000 je bilo tole. Ivanka je bila, a ja, on je bil, čakaj, kaj, Vega, Violčen, ne? Vega je bil, ne, 500. In 10 000 tolarjev v tistem cajtu bilo pa kar lep nar, ne? In ko sem gledal okrog... Takoj, ko rečeš tisoče, meni dosti, pa, če so tolari, če so lire, če so pezete, vseeno. V glavnem, ni bilo novenega lastnika za videti okrog, ne? In... Si se trudil, pa gledal fejs? Sem se trudil, gledal, noben ni bil tam, da bi sprašval, ne? In ta denar je potem končno bil najden. Pač tako odločil, da bo šel. Je lepše, ko na boto zboru najti tak v travi ne, še, ko si že tako tak dobre volje. Odlično. No, gremo na naslednje. Nikoli nisem bila na nobeni moderni dieti. Aha, smo si kdaj privoščili, da zgledam, vedno imamo suhe goste, ko ne rabijo tote diete ja, ne. Nekak. Ne? Ampak mogoče so že uporabljali. Jaz sem šel na ono ločeval na enkrat 90-dnevno, potem sem šel enkrat na neko hudo, kaj že bila, 14-dnevna dieta, samo moram priznati, ne nočem se hvaliti, ampak zaključil sem jo v 3 dneh, tako da je šlo skozi lepo. Bojan, začnem pri tebi, ne, ti vidim, ja, nikoli, ne. Si bil vedno taki od majstniških let, pa res nisi rabo, ja. Ali je potrebno kako vzdrževanje te postave, jaz ne vem, pri naših letih? Mladi še ne rabijo, na srečo ni. Ne. Odlično. Robert, nimaš nobene diete za nas, neke nove? Ne poznaš one? Ne, rabo bi pa. Rabo bi pa. Zdaj te imaš nekaj, moraš imeti neki diet ali kaj. Še enkrat na ono dieta s kivijem, ni slaba, ne? Res, jaz sem bil 3 mesece. Vse lahko žreš, razen kivija. Ja. Sicer okay. Nisem skušal, ampak dobro. Ja. Nika, ti tudi. Na moderni dieti nisem bila. Ti si bila na dieti? Ja, ampak na redilni. A, to pa je drugo, ja, ker vem postava, ja. Mislim, nekaj boš te dol spravljala. Ja, ja. Imate tudi te težave nekateri? Ja, tega sicer ne smem preč na glas govoriti, ampak ne, sovražimo vas, ja. Veš, ljudi, ki jejo in se ne zredijo, sovražimo vas tak, da je to brez veze. In kak zgleda redilna dieta, povej mi, ker to bi jaz v trenutku šel. Ko ješ, pa si že sit, se moraš še kar silt, pa še jest. Pa same one, ta dobre stvari, ne, čokolade v sebe basat, pa tako, ne, da je čim bolj kalorično. Ful je dobro, ker lahko brez slave vesti res tu ješ, ja. Joj, ne bi vedel, kak je to. Ti veš. Ja. Aleš, ti tudi vem, da si neki športnik, tako da si, kako je bila prav moderna. Pa v bistvu, meni se zdi, da takrat tiste cajte je bila. Jaz sem prišel glih v Ljubljano, takrat sem imel neke ljubezenske težave in tu je... Samo takrat te boj srečen. In to je seveda vodil, ne, jaz ne zgledam dobro, treba malo shujšati, ne, in pa sem se odločil, da bom šel ločevalno dieto. Kaj bi moški sploh kaj delali, če ne bi bilo ženske? Ja, lej, ne. Kaki bi hodili okoli, tuširali bi se enkrat na mesec? Zdravo, stari, ja, vem, da smrdim, pusti, ne, kaka ženska ni. Ja, super. Sveta, no, dobra vprašanja imaš danes. Gremo na naslednjo. Nikoli nisem jahala slona, žirafa ali pa kakšno drugo čudno žival. Aha, smo kdaj šli, pa tudi konja bom sprejel, kaj se to pravi, ne, se jahanje, no, jahanje. Jaz veliko kdo jaha, ko smo se menili malo v Egiptu, tam sem jahal eno kamelo in sem dobil ono najpočasnejšo.
Vsi so že tri kroge naredili, pa čakali, jaz pa z ono malo kameliko tam od zadaj. Šla kam ali ne ošla? Klasi. Povej mi, Aleš, ti nisem, vidim, kak ti si živalski dobro, človek. Konja sem, ampak še na, to enkrat, dvakrat nekaj. Mogoče v življenju, drugače pa, kar se tiče pa... Ni bilo priložnosti, pa, kaj večjega? Bile so priložnosti, ampak v resnici smo z Niko striktno proti jahanju slonov, ja, slonov in podobne sploh, stvari. Ja. Ker... Dobro, koni so bili namenjeni, nekak, no, niso bili namenjeni jahanju, ampak skozi stoletja smo jih... Tako. Kaj bi tako, oni prvi tako. Človek, ko je hodil, kaj si mislil prvi, ko in koga človek hodil jahati, tako je za topiko. Ja, ja. Delaš z mano, kaj so se navadili. Sloni pa res, ja, ne, mi v cirkusu gor skačite, pa tak pa... Tudi meni je žal zdaj, da sem ono bogo kamelo šel, ker ne mi je jasno, zakaj je bila tako počasna. Ni bilo za id, valjda, debelega turista je gor nabijajo, pa mora hojiti štiri kroge. Pametno. Ja, ti, ja, Nika? Voda tudi, ja. Nikoli. Tudi, ja. Iz istih razlogov? Ja. Super, tako da vidva zdaj, če sta sem napisala, sta ga malo zeznila. Nisem. Zaradi straha, zaradi pomankanja priložnosti, zakaj se nisi nikoli spravil na nosoroga? Pomankanje priložnosti. Kaj pa kon? Ja, pomankanje priložnosti. Na konju si bil? Konju sem. No, vsaj nekaj. Pa reči mi, si bil na onem jahalnem konju ali na kmečkem konju? Jahalnem. Ker veš, kaki so kmečki konji, ko sem jaz prišel, jaz sem bil na onem ne, jahalnem konju. Pa sem prišel k strico, ko ima kmetijo, pa mi je onega, ne, oni konj, ne, do traktor, pikola. To je nabito, res, tak da. Ne se zameriti konju. Bojan, ti tudi ne, si rekel? Konje sem jahal, ja, parkrat. Konje si, pa doj, že to je dovolj za nas Slovence, ne, tu zdaj ja. Na glih letajo, okoli nas neke hude živali, tak da. Če pa gremo kam v tujino, puste živali na miro, dobro? Ja, ite rena, kako dobro kosilo. Nikoli nisem prijavljeno na beno stran za internet zmenek. A, smo bili kdaj na internetnih zmenkarijah. Kak je to zdaj? Ko sem jaz gor rastu, je bilo, takrat se je pol internet začel, se je bilo kar hudo popularno. Zdaj pa vem, da bo Facebook to uvedel še pa tak. Imamo sploh Slovenije kaj takega. Ajde, Robert, te mi prvega vprašal, tako si malo mislil, bolj pa si napisal sem, ne? Ajde, gremo na plan, kje si bil? Je bilo, da vem, če poznam. Ne vem. Ne veš, ne? To se kar prijavi človek, pa da slike gor. Ja. Ne, ja, pol pa pozabiš, ne, ja. Pa čez neka cajta začneš resno zvezo, pa si pozabiš, da si tam prijavljen, pa ti čez pol leta, kaj te ti delaš na Tinderu? Draga vrje, nikoli ni nobena levo potrsala, tako da te ne rabi skrbeti, kaj jaz delam na Tinderu. In si, je bilo kaj uspeha? Ne. Ne? Ne. Niti enonočnega? Ne. Brez veze, kaj bomo pol s tem? Bojan, kaj mladina jaz, dela? Jaz moram priznati, da sem se prijavil parkat na Tinder in parkat odjavil, ker mi je bilo pač malo bed, ne? To pri nas ni tako popularno, ne? Tam se, ko pa. Se podrsa je akcija, ne? Pri nas se podrsaš pa, kot da si se na Facebooku spoznal, ne? Ne, ne, že dolgo nisem bil na Tinder, ampak ena 4 leta nazaj sem bil. Reč. Je pa kar zabavno, moram priznati. No. Je bilo zabavno, to ne? To swipanje je kar zabavno, no. Tebi so kar swipali malo, ne? Verjetno, ko imaš toto, ne? Ja, no. Faciko, ne? Pa pevec na Joker out, ne? Kaki feeling je, ko moški, ko vam swipajo desno, to me zanima. Je kako, dober ko ti, feeling. Ko ti punca swipne desno. Mm-hmm. Je... Meni so 4 v enem letu, tak da. Jaz pa me ono roko, ko je kar tako. Čeprav bodmo iskreni, če ti 4 v letu si vsakič bolj vesel tistega enega od 4, koliko je. Ne, da, kakšen jaz hvaležen, točno tako si rekel, ti ne znaš ceni tega. Nika? Tebi verjetno ni bilo treba? Ne, ne se jaz ti vedel, ja. Ja. Mislim, da ženske, ne, take ko ste vi, se prijavite na bilo, kaj na Facebook, je to že stran za internetne zmenkarije. Tako, ja. Je tako hudo, hiter smo taki, dobiš. Smo tak zeznoti moški. Ja. Pa tudi, ko se vidi, da si v zvezi, ko si mi rekel 10 let že, pa tak, nič nas ne ostavi, ne? Ne, res. Se jaz pravim prijateljcem, glej, ne jim reči, da imaš moškega, ne? Reči, da si včasih imela penis, pa te si pustila na miru. Ja. Nihče ne posluša, če imaš fanta. Zadnjič je rekla, no zadnjič enemu kolegu, čuj ti, imaš fanta, ne? Oziroma ne, ona mu je rekla, jaz imam fanta, ne? On je pa rekel, ja, jaz sem pa bil v Iraku, ne? Ona, kaj? Jaz mislim, da se menimo stvari, ko nam ga ne zanimajo. Pa gremo dalje. Boštjan, ti smo že bili pri tebi, ne? Aleš, nisem. Yeah. Je sploh kdo Boštjan tu? Kak sem na Boštjana? Jaz sem dost blizu, realno. Ne? Ker sem na Aleš, mu rekel že 4-krat, ne? Dosti gostov imam. Zdaj bi vedno Boštjan. Vsakič to ponoviš, saj z enem. Ne? Ne, nisem. Ni bilo te nekak potrebe, no. Tako da... Sveta naveš, da sem pozabil vprašanje. Kaj je bilo vprašanje?
Še bil prijavljen na stran. Aha, ni bilo te potrebe? Ne, ne. Bila sta že dolgo skupaj, koliko si star drugače, če smem vprašati? 36. Aha, pol si pa imel neko preteklost. Nisi bil nič, takrat je že bil internet. Ja, mojih najbolj potrebnih cajtih ga ni bilo, tako da sem bil zelo jezen zaradi tega. Pa v bistvu ne vem, kako bi tem rekel, zgleda, da me je vedno sreča najdla v pravem trenutku. Ja, sve, če bi jaz tako zgledal neki, pa živali imel s sobo, bi me tudi sreča našla, tako, preko pa me je. Svetla naša dobro, mama. Nikoli nisem masirala svojega prijatelja. Masiral? Ali pa prijateljnico. Prijateljnico. Ne, ja. Nikoli masiral. Nisem masirala ali bila masirala. Smo bili na masaži, smo dali kako masažo. Jaz vem, da sem bil na Tajskem in sem šel na ono, ne vem zakaj sem šel na Tajskem, na ono masažo, ampak sem šel na ono pravo Tajsko. Ovi se je po meni meto s komovci, z koleni in priznam, res je, tako so rekli, bolelo te bo ko pes in se samo naslednji dan nisem bil v redu. Ne, jaz sem čakal pol celo noč, nehalo me boleti, jutri bom celi, ne, nič. Tako da, od takrat dalje masaže niso za mene. Aleš, si mislim, znaš masirati drugače? Ja, da pazi, ne, kaj še rekel, kaj še mora celi čas, zdaj če še rekel, ja. Dobro, sem maseral Niko, no, ja, ampak moraš, nisem ja. Pa prijatelj neki maseral, ker nisem neki... A, se nisem mislil tak, ja, ne, prijateljico recimo, če je možna sploh prijateljska masaža? Ajde, bojem tebe, da bi samo Aleša, bogega. Definitivno. Jaz zelo rad masiram svoje prijateljice in prijatelje. Res? Res. Ker to sta imela, ki sta imela v šundu, sta imela oni dvogovor, ne, John Travolta pa Samuel L. Jackson bi zmasiral stopala, ne, svoji prijateljici, ne, pa bi to fant prenesel. To je že malo preveč intimna masaža, ne, Robert, ali kaj? Ja, zelo. Pa, ja, pa drugače hodiš na masaže? Ja. Jaz si napisal sem. A, si napisal sem, ja. Daj povem, ker jaz nekako nikoli nisem imel feelinga za to. Se človek sprosti, verjetno možeš biti sproščen z feelingom, da boš sproščen ja, na koncu, ne? Ja, možeš biti orang. Ena kolegica prav masira vse tukaj v Ljubljani. In... Vse. No, pa povej mi, čutiš... Prav tajsko masažo. Čutiš potem res tisto sproščenost, pa to, ker jaz, tako sem ti rekel, na nobeni na samem masaži se nisem počutil na enkak sproščeno. Jaz večinoma hodam za te, da... te vozle, da uničam, ker jaz jih imam zelo vozlo. Da se spoznaš tak na svoje telo, pa tu imam vozl, pa tako da mi ga malo uredi, pa to je super, odlično. Bojan si rekel, da ja, da, da me, to je zdaj torej, masaže so veljavne na praksa med prijatelji in prijateljicami. Po bistvu ja, no. Ja? Ker te, ki so mi bližnji, vejo, da a če torej, je kdo zavozlan. Prav ker... poznaš, ali kaj je, tudi gibe ali pač po feelingu. Nekaj po feelingu, ampak ba je, da sem kar uredeno. Aha, vidi, kako reklamo si je naredil. Ste čule, punce? Odlično. Nika, ti si poštena žena in si svojega moža sprostiš, ko pride po težkem bolj s pitoni domov? Prva leta razmerja sem ga mal več, kot zdaj, to moram priznati. Pol se malo zalenimo, ne? Vseeno, ne da se sam zmasiraj, ti se imaš ono rolico tam, ko pa se po hrbtu vse lahko, ne? Odlično, smo vse dali skozi? Ja. Te pa še smo končali. Eno še pa gremo. Ne, to je to. Dovolj. Te pa gremo na reklame, ne, če smo končali s to igro. Kaj moramo, ko Svetlana reče, da je konec, pa še kačo, pa bejš. Lepo pozdravljeni ponovno nazaj. S prvo igro smo gladko vravili, kar pomeni, da bo svet... Pusti to kačo Svetlana, ne, zdaj to... Lej, Boga, kači, ka... A pa glej, kak sta se vidi vas poprijateljila tu zraven. Eh, vidiš. E, si pozabila, da imamo igro, ne? Ja. Povej, hitro, zdaj kaj? Pa imamo drugo igro in to je vice. Vsak od vas pove en ali pa dva vica in ostale ocenjujete od 1 do 10. In zmagovalec na koncu? Pove zmagovalni vic na kamero. Ok, daj, predn se pripravite. Imam jaz kakega? Ajde. Ta sicer ni kratki, ja, zima je, toplota je šla dol, tako da kašljam. Kjerega sem hotel, Svetlana, spomni me. Aha. Robert, imaš kaki vic? A zdaj vse. Sem ga pozval v trenutku. Čakaj malo. Aha, ne, že vem ja, ustavi policaj enega. Lepo, 10:00. Gospod, ja, vozili ste 80. Ja, omejitev je 50. Ja. Vem, ja nič, kazen vam moram napisati in kar lepa kazen bo, ne. Če ja dobro, ne, če že morate, ne, samo te vam moram povedati, da pač sem se ga napil prej tam, pa smo se s prijateljem skregala, pa sem ga vžgal, pa je padel, pa se z glavo vdaril, pa naenkrat umrl, pa sem ga dal v prtlažnik, pol sem ga še enkrat sekiral, vžgal, da je bil ziher, pa sem še sekiral, zdal zraven, tako da, nažalo, žal mi je, tako ste naleteli. Pištola vun, na tla, gospod, lisice pokliče okrepitve. Pridejo 4 specialci. Kaj, ne? On je reče,
Pikola, ne, ima v pretlažniku mrtve ljudi, pa vse, ne odpre, vse prazno, ne. Ne gleda ove. Čujte, kaj je z vami, ne? Ove nam je rekel, da imate notri truplo, pa sekiro, pa kaj, zvem kaj. Ja, na koncu vam bo še rekel, da sem prehitro vozil. Robert, zdaj pa si res na vrsti. Jaz pa vici, to sta dva pojma. To vsi reče, zakaj noben enkrat ja, ne prije preče, jaz pa ful rad vice govorim, šestih imam. Sigurno on. Bo povepo, ja, ampak začeli bomo pri tebi. Jaz imam, čakaj, kako bi že... Aha, zakaj, ko greš na pokopališče, ne smeš vključiti navigacije? Zakaj? Zato, ker ti reče, prispeli ste na cilj. Ja, to bo moj zadnji cilj vedno, ja, na žal, ja. Meni reče, prispeli ste na cilj, že ko grem svečko prižgati, tako da daj za 1. novembra me bodo tam držali. Ocene za ta levic. Ta je bil taki, bolj taki pešajoč, enega si še zmisli, pol do konca, veš, to ti je bil tako hitro potegnen, oni zglajaš, prispeli ste na cilj. Ajde, gremo, da vidimo, koliko, če bo zmagovalni. Ja, koliko je pa lestvica? 1 do 10. Ona je ugamna iz prve, da je, ali si mislila, da je 1 do 100, pa si dala 7, to bo lepo, vej. Ne, ne, za 7, ko je bil. Koliko je? Aleš, ti? 6. 6, ko da. Moški bolj kritični od žensk, to se prvi zgodilo. Ajde, jaz vem, da Bojan zmoraš bolje, zato bom dal 3. Tako je, dajmo postaviti neke kriterije, ne, da si boš enega zmislil. Še boljšega. Zdaj pa bomo videli, kako ti ibaš na vrsti. Ja, zdaj te trojka, da te vidim. Ja. Rekel si, da poznam vice. Jaz v bistvu sem se v parih videih pojavil na YouTubeu in sem vsakmu povedal ta en isti vic, ki je precej neumen. Kar pomeni, da je dober. Ampak ga zdaj moram povedati, ker pač vsi pričakujejo to od mene. Ne, tako da, ne imamo radi, povej. Kater sadež je najboljši odvetnik? Advokado. To ti so luškani, ja, ker imajo samo Američani, to te pane ponavadi, ne pa jih ne moraš slovenščino prevesti. Ta je dober. Kaj je imel zadnji čen tudi nekaj podobnega, ne? Advokado, pol že cel že, pa še nekaj smo imeli, ne? Oni, ko je bil Jan, Urh Mlakar, 3 take njegove. Kaj je že imel? Zgladko pozabim. Ocene? Ful imam rada avokado, tako da. Ne da? Dobiš 9. To je pravi, ja, ti nisi milenijec, ne? Avokado, samilici, kak so tudi generacija X, generacija Boom, generacija milenijska? Jaz pa tudi imam rada avokado. Ki te imate dnar za avokado, da bo vas bom prvič vprašal, da vam je lahko všeč. Kaj ne jemo meso, vidiš? Ja, ti si tudi? Si antimesna? Ja. Prav ono vegansko ali vegetarijansko? Ja. Za enkrat vegetarijansko še. Aha, za enkrat je rekla, ja. Ne, danes se ne ostavimo, kupre tatuji, ne, zdaj sem, če sem vegetarijanka, tem še veganka, ne. Dobro, super, ti, Aleš, si dal ceno, so vsi dali? Dal, 8. 8, ti si se štela že? To pa meni, da je na vrsti sedaj Nika. No, ajde. Si prevzel vodstvo, ne? Ja. Odlično. Nika, potrudi se. Ja, ti še tako, mogoče lahko dobiš eno šanso, tako da le pazi. Ja. Jaz imam enega na svoj račun, ki pač moraš se znati tudi sep nasmejati. Ja. Vedno vsaka blondinka, polevice. Ja, ja, ja. Gre blondinka po cesti, pa se ustav ob drogu za luč, kjer je letak in piše, oddajamo stanovanje. In ona gleda in trka na ta drog, pa se razburja in pride mimo policaj. Ja, kaj se pa razburjaš? Ja, tle piše, da oddaja stanovanje, pa mi noben ne odpre. Pa policaj gleda gor. Ja, to je pa čudno. Zgleda, da so doma, kaj je luč pržgana. Lepo si ti združila še policaje zraven, to mi je všeč. Odlično, ne. Vse je v redu s policaji. Tudi z blondinkami, nič narobe. A, to bodo ocene, tak čutim, da te zna Nika prehiteti malo. Super. Ajde, gremo, Robert. 9. A, nisi upa, da 10, ko je moš poleg, ne? Ja, jaz ti dam 10. Bojan upa. No, a dost pogum, ti moraš dati 10, to ni kaj. Tudi bi jaz dala 10. Ti bi tu dala, ne? Ja. Že po smehu se je videlo, da je bil dober vic, tako da odlično, odlično, odlično. Ja, nemo se zdaj tu. Spok še mora zdaj vic povedati, ker zmagati skoraj ne more, ne? Če slučajno bo tudi 10. Da se nasmejamo. Ja, žena mu bo dala 10, tako da vidva odločata. Ajde, Aleš, kaj si nam pripravil? Jaz sem drugač ful slab v vicih, ampak imam ful rad vice v Chuck Norrisu, tako da je en zelo kratki vic. Ne? Svetovno. Zakaj je Chuck Norris ne nos ure, ne? Ja, zato, ker on določa, koliko je čas, ne? Prosim, lepo, nemo se ščakal, zdaj to nekaj, ne, sklec tudi ne delam, ampak zemljo od sebe odriva, tako, tako. Ali pa hod domov, hod spat pri pržgani luči, zakaj, ne? Zato, ker se ga tema boji, ne? Prosim, lepo, ne, čakaj, kdo je bil že čak? A, Bruce Lee ga je nažgal v filmu, tako da, kaj te še, Bruce Lee, Pikola, samo čak je še vedno živ. Pustimo ti čak, odlično, ocene, tu bo 10, ne, ali bo, ja, seveda, niti ne gledamo. Robert,
Devetka, aha, tako glih tako, da ne ozmagal, ne? Bojan? Aha, Bojan zdaj bil, da že ne ozmagal, tako da dal šest, da je tu. Evo, bom dal pet. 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 To je naša Andreji Kupca. Prvič punca je zmagala v vicah, tako da boš povedala na koncu, da je zmagovalni vic še enkrat v kamero. Odlično, bravo. Zdaj pa mislim, da naših tablic več ne rabimo, ne? Ja, in lahko jaz poberem, ker imaš ti kačo v roki. Kako sta se videla s to kačo? Počasi lahko naredimo predah, ne? Jo, predah pa. Ja, daj mi tem, ko jaz to postavljam, en predah, prosim. Znači meni 3, 2, 1, predn jaz to pospravim, dobro? Evo, vse smo pospravili, zdaj vse. Svetlana ne more biti tako hitra, ko je ponavadi, ker ima kačo v roki, dobro? Ja. Zdaj pa lahko začnemo s tretjo igro in to je recitacija. Moj prevedli dve pesni z slovenščine v angleščino nazaj, z angleščine v slovenščino. Vse z Google prevajalnikom, ki vsi vemo je natančno. Vse zmešano. In pa dve ekipe imate in ugibate. Tak, dva bereta vsak polovico, dva pa ugibata, za katero pesem gre. In do zdaj smo kar pridni bili. Kdo prvi? Ti si bil v resničnostnih šovih, tako da boš znal lepo zarecitirati, pa si tako pevec šolani, tako da tudi boš znal. Tako da bom jaz kar vama dal priložnost, da začne. Vsako bi rekla, Monika, tišina v studiju. Ne, jaz sem drugač namreč hotel. Ajde, Robert, vidva pa pozorno poslušati. Kaj je v tvojih očeh? Ta ples, ta mraz, vse vaše srčne barve, lepe za oba. Ne morem zatiskati oči, preveč me boli, ne morem se oddeliti od srca, bojim se, da bi šlo. Potem pa kar naenkrat ne najdem sebe, ne najdem besed. Ko vidim, da greš mimo mene, pa te ne morem objeti. Jo, kaj je že to? Ja, kaj poveš, da refren ima. In razbija in zvija telo vedno bolj v moji glavi. Vaša slika v ogledalu, nekaj, česar mi ni treba razumeti. In prekrili smo se solzami, vendar naj vrejo. Je še kaj? Ja, ljudena, ali... Pa se jaz ne zbevala, če imamo... Ampak kako je pa to za misl? Žensko, da bomo v trenutku zadeli, ne? Google Translate je vedno boljši, tako da včasih mi že gena jeta, ker dam kako pes not, pa jo dam v angleščino, pa iz angleščina zašlo, vse je ista. Vete, Google, vedno boljši, si čuj, bubble fish si ratal na koncu, ne, mi tega delaj. In sedaj pa vidva, hajde, ona dva sta vama ugandala, kar pomeni, da sta dobra recitatorja, sta vidva tudi. Nika, dame imajo prednost. Pridi bližje, poslušaj me, da ti povem, kaj me tehta. Res pošteno in brez laži. Stisne me, ker močno boli. Srce druge želi zdaj, živite v svetu brez skrbi. Wow. A, gledalci, vi vete? Vem pa, da je čas. Gledam vas in vidim vaš stari jaz. In vem, da boste razumeli, da moram zdaj nadaljevati sam, brez tebe. E-o, e-o, nič me ne ustavi. Ah, ok. Svet... Google, to bi moral napačno prevesti. Nina Pušler, svet na dlanju. Ja, bravo, bravo. Kako si ti, čuj, po enem... Nič. Po enem EO. Ja, bravo. Tak sta gledala cel čas. Nič me ne ustavi. Ne pušta sveta dlani, posneto 2013 v studiu Franca Prešerna. Si ugib, bravo, bravo, odlično. Ja, do nikaj, same poznavalce imamo. En predah so si zaslužili, po moje. Jaz sem Božo ta preseneto. En predah, Božo, daj predah. Ni mance danes, Bože. Super, spet smo nazaj. Sveta vsaka čast toto kačo, ti zdaj kot da je za pesnica že tvoja. Boš odala nazaj, pol po koncu, daj. Ja, veš da, bom morala. Daj pa imamo še čas za četrto igrco. In zdaj pa je četrta igrca. Koliko Monika? Imamo štiri vprašanja, vsak od vas izbere eno vprašanje. In če noče odgovarjati na vprašanje, mora pojesti pa bombone. Bombone imajo različne okuse, tako da ni lih fini. Zelo nagrado. Eni so fini. Aha, tu so eni to, so, la... so eni košmrko, eni ja. To... Ja, ja, to ti, ja, tak da gremo. Kdo bo prvi? Šo se lahko tudi odpremo, pa bote krijedli. Ne, ker bilo, kam sem prišel s totemi bomboni, so jih vsi hoteli na koncu probati. Kdo bo prvi izbiral vprašanje? Ne, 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 to bomo dali vseeno, zdaj smo trije dedi, tu štirje. Bomo dali Alešu, ker je največji. Mislim, da je, no, saj koliko vidi. Bravo. Aleš, od 1 do 4. Na najdaljša kaca. Dve je moja srečna številka. Kaj bi si kupil, če bi zadel v loteriji?
tri stvari, če bi zadel na loteriji, kaj so tvoje največje želje? Wow. Wow, ne? Še vedno lahko bombon poješ, pa ne rajš odgovarjati, ampak fajn bi bilo, če bi povedal, kaj? Imaš kakšne take materialne želje, ki bi bile izpolnjene? Ker jaz imam 99 problemov, pa po moje bi mar vse rešil. Niti en mi ne bi ostal. Pa po moje, če bi se mi to naredil, ne, da bi pač zadel loto, ne igram lota sicer, ampak če bi zadel loto, ja, je malo težji pol zadet. Ne. Nimamo vsi nekega načrta, kaj mu naredili, ko verjetno, loto zadeli. Verjetno bi se loto kakšnega tacega glamuroznega projekta z reptili, z kuščeri, kačami in bi te naredil... Te živim, na koncu imel te one zmaje iz Game of Thrones, v totem šovu, če bi na loteriji dol svetovno. Dobro, ne rabiš bombončka, dober odgovor. To mi je všeč, ja. Gremo v doživetja, no dajat, ne? Ne pa tako, neke stvari. Tako. Nika. Ena. Na vrst. Opiši trenutko. Zadnje svoje sanje. Opiši zadnje sanje, ki se jih spomni. Moje zadnje sanje so lepo nekaj najjačega. Kljub temu, da imava medva tle kače in kuščarje, je moja zelo ljuba žival mačka. Ja, kjeri ženski ni, ne? Sem, da in trenutno imamo na čuvanju mačke in imamo tri mačke doma in Aleš zelo slabo spi, ker... Mačke pa pitoni, dobra kombinacija pa navadi, ja. In sem in cele dneve jamrah, kako nače mora spati zaradi mačko in sem sanjala, da smo 9 mladih mačk imeli. Da sem se zbudila. Kako bom to povedala zdaj? Pa imaš raj grde ali lepe sanje? Jaz imam rajši grde, da ko se zbudim, da reče, hvala Bogu, niko ne. Ne? Imaš rajši lepe? Ja, ker ne bojo lepe, ne? Ja. Odlično. Glej, sploh nemo bombonov jedli. Ne. Robert, ostali so ti, če se prav spomnim, 3 pa 4, ne? 3, kaj si ti, norka. Povej nekaj, če se veseliš ali pa če ga ne veseliš v prihodnosti. Aha, imaš kaj, kar se zelo veseliš v prihodnosti in nekaj, kar česar te je strah? Kaj? Veseli. To bi šel resnično snežil, verjetno, ja, ne, če se sam bojiš. Sam se pul veselim tako potovanja pa to. To se vsi veselimo. Ja. Glej, dajte denar, dajte v doživetja, ne, v stvari, pojte na potovanja, tu ne morete kiksniti. Evo, lahko se kar navežem, če na loteriji bi zadel sam potovanje okoli sveta. Sam potovanje okoli sveta, uf, kak bi vsi šli okoli, pa lepo s poletjem se premikali, ne. Bojan, nihče ne bo jedel, kot kaže, mogoče bo Bojan. Štirko bi. Je tako. Naštej 3 stvari, brez katerih ne bi mogel živeti. 3 stvari, brez katerih nikak ne išlo. Da vidimo, kak mladina to. Ker jaz vse jaz bi tudi rekel telefon, verjetno. Ja, mobilni telefon, sigurno. Ne da se brez tega več, ne? Ni šans. Ne. Potem oblačila. Če to šteje, no, ne vem. Ne, moški nekak nismo tako hakli, ne? Če je dovolj toplo, bi mi nagi tudi okoli hodili ženske, rabijo oblačila, ne? Da lahko iz enega konca ulice do drugega, okay, ne? Da bi... Kitara. Kitara. Kitara, definitivno. Kaj si tudi kitarista? Nisem ravno nek kitarist, ne? Ampak glih dovolj, da si lahko komad napišem, pa znam. Vem, zakaj je glih dovolj, ja, da lahko lepo na morju, ne, ko so punce okoli, ne, kitara igra tudi, ali kaj pa to je brez veze. Monika dela to, kaj to pomeni, da so bili tako zabavni gosti, da je fertik, ali kaj? Ja, res je. Hvala vsem, da ste bili z nami. Upam, da ste se zabavali z našimi. Glej, kak je miren, to ti 3/4 ure bil vsaka čas. Čuj. Bom jaz nekaj žensk poznam, ko bi nekaj se od tebe naučile lahko. Vi se imejte super, vikend je, tako da sekirali se ne bomo, ne? Uživajte. Čau, čau.